Prihaja nov slovenski film. Fuj. Kar neki. Osupljive lokacije. Hude face. In živali. Smeralda ni domača žival. Z Južne Amerike. A ja, sem mislil, da je iz Dolenjske. Skratka, ne spada sem. Odlična igra. Ja, Niga, je šel. Akcija. Dirka! Zanimiva zgodba. To je totalen dolgčas. Mučenje. Poučni dialogi. Rastemo, lačni smo, množina. Midva sva bila, dvojina. Romantika. Nore babe. S tem gledalci nas lahko zažgejo. Možno da znak. Če bo sramežljiv ali neuman, mu možda pa več znak. Humor. Debeli boste vsi! Koga ti? Erotika. Kaj bomo pa staršem rekli? Prosim te, ne mi staršev omenjati, ker imam svoje skrbi čist zadost. Nova zgodba režiserja filmov Jebiga, Na planincah in Distorzija. Briga me, res. Film, ki si ga boste z užitkom ogledali... Ne vem, kaj bi varuh človekovih pravic rekel na to. Večkrat. Da mi jih umrem. Če vam film ne bo všeč, pa... Oprostite. Ja, gremo mi po svoje. Zavala. Vabljeni.